V Rokodelskem centru Ribnica je te dni potekalo predavanje dr. Lojzeta Gostiše z naslovom France Mihelič in humor. Mihelič velja za enega najboljših slovenskih slikarjev, ki je bil rojen v Škofji Loki, kmalu zatem pa se je družina preselila v Ribnico, kjer je slikar živel 31 let. Dr. Lojze Gostiša je umetnostni zgodovinar. O Miheliču je napisal monografijo in z njim tudi dolga leta prijateljeval. Avtor mu je kot pomembnemu prijatelju poklonil tudi nekaj svojih del. Na zanimivem večeru so udeleženci skupaj s predavateljem Gostišo vstopili v svet Miheličevega humorja med neštete okrogle in pikre prigode njegovih ustvarjalnosti. Poglejmo si en insert. Pred nami je risba priložena pismu, ki ga je France Mihelič kot študent Zagrebške akademije leta 1930 poslal Jaku Radnu v Ribnico. Navajam. Jaz ne delam bokle kdaj, kaj. Zdaj mi manjka barv, zdaj platna, zdaj zopet volje, a včasih vse skupaj. O želje. Lahko je angelu, on ima krila, jaz pa se ves trudno opotekam z njim. V pismu in risbi je humorno parafrazirana tako Miheličeva ustvarjalna stiska, kakor tudi vizija njegovih erotičnih želja, ki si jih je zamislil v prizoru pred gostiono, v njej in iza nje. Naj spomnimo, da je konec lanskega novembra potekala otvoritev razstave del avtorja Franca Miheliča Ribniški ciklus in slavnostna predaja galeriji Miklova hiša, ki je prvi del donacije. Tokrat je bil v sklopu predavanja predstavljen drugi del donacije Miheličevih del, ki jih galeriji Miklova hiša kot skrbni lastnici predaja dr. Gostiša. Kustosinja Marjana Dolšina, ki je pripravila popis doniranih del, je predstavila vsebinski opis drugega dela donacije. Ja, v tem drugem delu donacije, ki spremlja današnje predavanje dr. Lojzeta Gostiše, je kar 106 likovnih del, od tega so pretežno grafike, se pravi lesorezi, barvni lesorezi, jedkanice, nekaj tudi sitotiskov, linorezov in tako naprej. No, sem in tja pa se najde tudi kakšna risba in celo slika. Zdaj, vsa ta likovna dela so nekoliko iz nekoliko drugačnega iz časa kot tisti prvi del donacije. Namreč prvi del donacije je bil posvečen predvsem ribniškemu obdobju Franceta Miheliča, ki jo je že novembra lani daroval dr. Lojze Gostiša, medtem ko ta drugi del donacije je v glavnem vzet iz tega poznejšega časa, se pravi iz časa, ko se je France Mihelič že obrnil proti nadrealizmu in fantastičnemu slikarstvu. To današnje predavanje in drugi del donacije spremlja priložnostna razstava, tukaj v prostorih Rokodelskega centra in na tej razstavi je predstavljen izbor tistih najbolj reprezentativnih del iz drugega dela te donacije. Razstava drugega dela donacije Miheličevi slik je nastala samo za to priložnost, zato bo na ogled le nekaj dni. Vsi tisti, ki vas torej zanima upodobljen Miheličev humor, pohitite in si oglejte razstavo.